pri parkiranju ali spreljevanju iz parkirnega mesta, vam sistem za pomoč pri parkiranju v novem vozilu Koleos na večfunkcijskem zaslonu prikaže vse ovire, ki jih sami ne morete videti. Opozorilo se pojavi tudi v obliki zvočnih signalov. Zvočni signali postanejo vse glasnejši, ko se približujete zaznanim oviram in se spremenijo v neprekinjen zvok, ko je ovira oddaljena le še 30 cm. Sistem za pomoč pri parkiranju lahko izklopite tukaj.